Predsednik republike Borut Pahor je na mesto predsednika Komisije za preprečevanje korupcije imenoval murskosoboškega odvetnika Borisa Štefanica. Pahorjeva odločitev je dvignila veliko prahu, kajti novopečeni predsednik komisije je šele v noči pred imenovanjem izstopil iz stranke Pozitivna Slovenija, kar je v javnosti sprožilo resne dvome o njegovi nepristranskosti. Selling out is easy to do. It's not so hard to find a buyer for you. Kljub medijskemu viharju, ki se je razbesnel, pa Štefanec o odstopu ne razmišlja. Na fotelj, ki nanj v resnici sploh še ni sedel, se je namreč tako navezal, da ga vsaj 6 let, kolikor traja mandat, ne namerava zapustiti. Odpoklicati me ne morejo, lahko bi pa predsednik preklical svoj ukaz. Preklic svojega ukaza bi seveda moral razložiti. Moram pa povedati, ne vem, kako bi predsednik republike ta preklic ukaza obrazložil. When money talks, you're under its spell. But what do you have when there's nothing left to sell? Izkazalo se je, da je Pahor dal napraviti tudi napis in ga pritrditi na fotelj. Bilo pa je napisano Boris Štefanec, PKPK. In PKPK pomeni predsednik Komisije za preprečevanje korupcije. Ta napis je bralo mnogo državljanov, kajti Komisija za preprečevanje korupcije je bila vsem na očeh. Tedaj so predsedniki koalicijskih strank in prvaki opozicijskih strank rekli Pahorju. Nikar ne piši predsednik Komisije za preprečevanje korupcije. Pahor pa je odgovoril. Kar sem pisal, sem pisal. In je odšel, da si umije roke. Potreboval bo namreč čiste, saj ga zdaj čaka imenovanje 2 namestnikov predsednika KPK, ker sta prejšnja 2 ob zapletu z imenovanjem Štefaneca odstopila. Selling out, I'd rather call it compromise, is easy to do. Sometimes you have to close your eyes, it's not so hard. Being rich is no disgrace, to find a buyer for you. Put on your shoes and join the race. When money talks, it has a very soothing voice. You're under its spell, it's up to you. Don't take the place of meals. That's how it is and how it will always be. Prava mala drama pa se je odvijala v prostorih državnega zbora, kamor je krvoločna volkulja preoblečena v poslanko SDS Evo Irgl zvijačno zvabila nič hudega slutečega tovariša Plavega, ki ga zaradi politične pripadnosti mnogi kličejo kar rdeči kučman. Na srečo je bil tovariš Plavi toliko priseben, da je pravočasno opazil past, ki mu jo je nastavila. Vprašal jo je, Evica, zakaj imaš tako dolg jezik? Ona pa mu je odgovorila. Zato, da te laže kaj vprašam. Nič ne boš spraševala, si je mislil tovariš Plavi in kar se da naglo prebral, kar je imel zapisano na listku. Potem pa jo je, kar tako brez slovesa, v cvrl v murgle navarno. A vrnimo se k protikorupcijski komisiji, ki je, kot rečeno, spet nepopolna, saj sta komaj imenovana podpredsednika že odstopila. Ob tem je potrebno spomniti, da je že pred meseci odstopila tudi KPK trojka Klemenčič, Praprotnik in Selišnik. Kot razlog odstopa so takrat navedli, da je komisija brezzobi tiger, kar nedvomno drži, saj razen tega, da je spodnesla Janševo vlado, ni uspelo storiti praktično nič. It's so nice to have integrity, I'll tell you why. If you really have integrity, it means your price is very high. Po vseh teh odstopih moramo biti pravzaprav veseli, da se je Boris Štefanec pripravljen žrtvovati in izpolniti voljo predsednika Pahorja. Dejstvo, da je v noči pred imenovanjem izstopil iz stranke Pozitivna Slovenija, je morda res malce moteče. V vseh drugih pogledih pa Štefanec več kot ustreza razpisnim pogojem.
Slednji od kandidata namreč zahtevajo proaktivnost, prepričljivost nastopa in karizmatičnost. O proaktivnosti, prepričljivosti nastopa in karizmatičnosti Borisa Štefaneca je Simona Habič kot predsednica komisije, ki je predsedniku Pahorju njegovo imenovanje predlagala, povedala naslednje. Gospod Štefanec, konkretno, nas je v okviru teh vprašanj pač prepričal. It's so nice to have integrity, I'll tell you why. If you really have integrity, it means your price is very high. So remember when you start to preach and moralize, that we all are in the game and brother, its name is compromise. Ob neverjetni karizmi novega predsednika komisije je očitno, da nimajo prav tisti, ki trdijo, da je Borut Pahor z imenovanjem Štefaneca komisiji za preprečevanje korupcije zadal smrtni udarec. Nobenega dvoma ni, da bo Štefanec izborno odigral svojo vlogo, tudi če Pahorju ne bo uspelo imenovati nobenega namestnika. Ker kaže, da se bo veliki karizmatik poslej sam boril proti korupciji, se utegne zgoditi, da komisije ne bomo več imeli. Na srečo pa lahko kratica KPK ostane nespremenjena. Po novem bo pač pomenila okrajšavo za geslo Karizmatik proti korupciji.